Lepo pozdravljeni. Sem Ana Cajnko, predsednica društva Resje in vodja programa, ki je namenjen ljudem z demenco in tistim, ki za nje skrbijo. Že 20 let sem prostovoljka. Skupaj z drugimi skušamo izboljšati življenjske razmere in zvišati kvaliteto življenja ljudem z demenco. Ob tem seveda ne smemo pozabiti na vse tiste, ki skrbijo za nje. Če ne skrbijo oni dobro, se tudi ljudje z demenco ne počutijo dobro. Za ljudi z demenco niso dovolj samo zdravila. To smo že davno ugotovili. Zdravil pravzaprav za demenco sploh ni. Ni ozdravljiva. Kadar pride do poškodb možganov, se pač teh še pač ne znamo operirati. Ugotovili pa smo, to tudi po tujih praksah lahko zagotovimo, da to drži, da pravilno ravnanje za ljudmi za demenco to zaustavlja. In to je naše področje. S prostovoljstvom sem se začela ukvarjati pravzaprav zato, ker sem imela lastno izkušnjo. Največ prostovoljcev se tudi za to delo odloči prav zato, ker ima izkušnjo za nekom, ki jim je veliko v življenju pomenil in je postal človek z demenco. Prav tako sem se morala, tako kot mnogi danes in že ta leta, kar sledim, sem se morala tudi jaz soočiti z vsemi problemi, ki jih prinese demenca. Ravno zato sem se tudi odločila, da se usmerim na to področje, poiščem znanje, uporabim svoje izkušnje in zdaj, ko imamo društvo in ko delujemo kot prostovoljci, skušamo to znanje predati drugim. Ena od naših nalog je tudi spodbuditi ljudi, da se odločijo za delo na tem področju kot prostovoljci. O svojih izkušnjah z mojo mamo, ki je imela demenco, sem napisala med drugim tudi knjigo Demenca moja učiteljica. Knjigo omenjam zaradi njenega naslova. Demenca nas je pravzaprav ogromno naučila. Mene osebno in vse te, ki delamo na tem področju, nas je naučila mnogih stvari, na katere smo pozabili. Da je pravzaprav največ vreden stik z drugim človekom, odnos do drugih ljudi in drugih do tebe. In prav to je tisto, na katerem na področju teh odnosov med ljudmi, pravilnega ravnanja, sprejemanja drugačnosti, prav to je glavni cilj in naša rdeča nit v programu. Prostovoljce učimo predvsem, kako pravilno ravnati z ljudmi z demenco. Kako se jim približati, kako komunicirati z njimi. Vse pa temelji na tem, da obdržijo te ljudje svojo identiteto, da se ne zgubijo v tišini, v svojem svetu, da jih skušamo animirati, privabiti k nam in pokazati, da jih sprejemamo, da jih imamo radi, da nam je mar zanje. To je za vsakega pomembno. Za ljudi z demenco, ki se ne znajo več vključiti v družbo, ki ne znajo več razločno govoriti, povedati, kaj potrebujejo, zakaj jim je hudo, kako se počutijo. Vsega tega ljudje z demenco nimajo. Že zelo zgodaj izgubijo možnost pravilnega govora, pravilne izbire besed. In to je velika ovira pri sporazumevanju z njimi. Dolgo časa so trdili, predvsem medicinska stroka, da ti ljudje ne potrebujejo ničesar drugega kot nego in zdravila, ki so pač na razpolago pri vseh teh obolenjih, ki pridejo, katerih posledica je demenca. V tujini, po tujih praksah pa smo začeli že skoraj pred 20 leti ugotavljati, da temu ni tako, da ljudje predvsem potrebujejo bližino drugega, da potrebujejo socialne stike, da potrebujejo spodbudo. In to področje je tisto, na katerega se lahko usmerijo prostovoljci. V programu, ki ga izvajamo, smo si pripravili neke smernice
ki nam pomagajo pri raznih delavnicah in pač besedilih, gradivih, ki jih izdajamo za namenom, da bi pomagali drugim svojcem premostiti te prve težave in da bi jim bilo lažje ob skrbi za nekoga, ki ima demenco. In pod prvo točko teh smernic je pridobivanje znanja v demenci. To ni mišljeno znanje z področja medicine, zdravstva, pač pa prav to znanje z področja psihosocialnih potreb ljudi. In ta dejstva o demenci, da je neozdravljiva, da ne moremo z treningom spomina in ostalimi dresurami, ponavljanjem spremeniti dejstva, da so možgani poškodovani. Sprijeti moramo tisto, kar je še ostalo in na tistem moramo delati. No, ta področje, to točko bi lahko širše opisala, pa ni moj namen to, hočem samo malo usmeriti, kaj pravzaprav počnemo in kako smo prišli do tega, da se je naš program tako oblikoval, kot se je. Kot drugo je sprejeti osebo z demenco, takšno, kot je postala. To je zelo težko. Jaz kot svojka sem se tu neštetokrat spotaknila. Skratka, sprejeti nekomu, svojo mamo, ki ne zna več povedati prav, ki stvari izgublja, ki pozablja, ki se razjezi, pa ne vemo zakaj, ki je žalostna, na en način je bila sitna, nadležna, smo temu rekli. Skratka, to sprejeti, da bo mama takšna, kot je ostala in se bo stanje samo še slabšalo in da jaz s tem, ko ji pišem listke, ko ji dopovedujem, ko ji popravljam, ko ji ne dovolim lupiti krompirja, ker ga ne olupi dobro in podobne stvari, sem delala ogromne napake in veliko škodo prav na tej, osebni integriteti. Prizadela sem njo osebno in to je tisto, čemu se morajo svojci izogibati in prav tako prostovoljci. Te ljudje potrebujejo potrditev, da so še tukaj, da so še česa zmožni, da še kaj lahko storijo, da so koristni. Nihče ni rad odvisen od drugega. Ta sprejetost, ko smo imeli delavnice, smo neštetokrat slišali tako žalostne zgodbe ali pa celo videli primere, kako so ljudje, ki so nekoga imeli radi, pa je ta imel demenco, kako so ga prizadeli. Spomnim se gospe, žena, katere mož je imel demenco in je sedel poleg nje, se je smehljal, gledal okrog, se je videl, da ni ravno pri sebi in je ves čas govorila, koliko hudega je on naredi, kako se mu ne da nič dopovedati, kako kar naprej hodi, kako jo utruja, kako... Skratka, jaz sem žrtev, nam je hotela povedati. Ni pa pomislila, da poleg nje sedi človek, ki ne more ničesar povedati, ki ne more povedati, da ne more biti drugačen, ki ne more povedati, da ga boli to, kar ona govori. In to so stvari, ki se jim moramo izogibati kot svojci in kot prostovoljci. In tega učimo tudi prostovoljce. Ta sprejetost je tudi širše poglavje, zato ne bom tudi več o tem. Razumeti človeka z demenco je tretja točka. To sem že večkrat vmes povedala. To je ravno tako pomembno za prostovoljce. Razumeti, kaj to pomeni razumeti. Razumeti to, kar govori. Govorijo ponavadi nepovezane stavke, besede navadno niso prave, ki so jih hoteli povedati. Razumeti pomeni v tem primeru to, da moraš razumeti njegovo stisko. To, kar gospa, ki je govorila o svojem možu, ni razumela. Ni razumela, da je njen mož veliko hujši stiski, kot je ona sama. No, tudi o tem bi lahko še več, pa ne bomo. In kot četrta točka je pa tista, ki se mi zdi tudi zelo pomembna, prav pri delu prostovoljcev, ki se bodo odločali, da bojo družabniki ljudem z demenco. In sicer prilagoditi lastno vedenje. To ne pomeni, da bomo tem ljudem lagali, to ne pomeni, da bomo sedelali, da smo nekaj, kar nismo, ker te ljudje z demenco zelo hitro začutijo, kdaj
ne govorimo resnice, kdaj nismo iskreni. Predvsem pa občutijo to, kaj v resnici mislimo. Če smo mi jezni in to hočemo skriti, povemo na tisoč drugih načinov, ki jih oni razumejo in razberejo. Oni razumejo in razberejo naša sporočila na neverbalni osnovi, se pravi ne besed, ne razumejo besed, ampak poznajo telesno govorico, poznajo mimiko obraza in to si zapomnijo in na to se zanesejo, bolj kot na besede. Je še ena točka prilagoditi zunanje življenjske pogoje, pa poskrbeti zase, kar je za prostovoljce in tudi za svojce pomembno. Prostovoljci potrebujejo drug drugega, potrebujejo podporo mentorja in drugih prostovoljcev, poskrbeti pa morajo zase tudi v drugem smislu, da se počutijo dobro, da so iskreni in do sebe in do drugih. Prostovoljcev je pravzaprav v domovih kar nekaj. Samo večina domov za starejše nima prostovoljcev na oddelkih za ljudmi z demenco. Še manj domov pa ima prostovoljce, ki bi znali pravilno ravnati z osebami z demenco. Zakaj tako poudarjam to ravnanje? Če mi nekoga prizadanemo, užalimo, razžalostimo, kaj stori? Umakne se. Umakne se v svoj svet ali pa postane agresiven. To je normalna reakcija vseh nas. To poznamo. In kaj naredi oseba z demenco? Umakne se. To pomeni, da se začne pri njej depresija, da neha govoriti, ker smo jo kar naprej popravljali, da neha delati karkoli zaradi tega, ker itak nikoli ne naredi prav. In kaj še naredi? Da se umakne v svoj svet. In to pomeni, da bo demenca samo še bolj napredovala. Druga stvar pa je reakcija, ker smo veliko krat smo slišali v domovih, ko smo hodili z varuhom človekovih pravic po teh oddelkih, ki so zaprti, tako kot zapori, a ne? Veliko krat smo slišali, ko smo vprašali, kaj pa agresija? In so tako, osebe je tako, ja, te ljudje so agresivni. Agresija. Mi smo pa vprašali, ja, ne sprašujemo za agresijo pri ljudeh z demenco, sprašujemo za agresijo tistih do teh ljudi, ki delajo z njimi. Ja, se to pa, ja, se mi delamo prav. Vedno, po mojih izkušnjah in tudi po tujih, je vedno agresija odziv na neko dejanje, na nekaj, kar je nekdo storil nekomu, ki se ni mogel braniti. To je ponavadi agresija, to je ponavadi začetek in na to pozabimo. Če bomo pravilno ravnali, če se bomo naučili ravnati z drugimi tako, kot bi želeli sami, da nekdo z nami ravna, če ne bomo mogli več govoriti, če ne bomo več tako uspešni, kot smo bili prej, ne bomo mogli v celoti poskrbeti zase, bomo hitro spoznali, kako je potrebno, kako naj ravnamo z nekom, ki ima demenco. Žalostno se mi zdi, da se tako malo ljudi odloča za področje prostovoljstva na področju demence. Ne vem, ali je razlog strah ali je kaj drugega, ampak moram reči, da jaz, kadarkoli sem z ljudmi z demenco, se počutim dobro. Še boljše se počutim takrat, kadar vidim, da so oni srečni, da sodelujejo, da sem jih spravila iz njihovega sveta v mojega, da komuniciramo in se imamo lepo. In ko odhajam, se počutim srečna, vesela, da sem nekomu polepšala dan. In to izkušnjo želim tudi drugim. Hvala.